Se vam je že kdaj zazdelo, da vaše življenje ne teče ravno tako, kot bi moralo oziroma kot bi lahko? Se vaše napredovanje kdaj pa kdaj ustavi tam nekje tik pod vrhom? Se morda vaše zveze razbijajo ravno takrat, ko bi morale postati najlepše in najboljše? Ali morda kdaj začutite, da je vaše življenje kot nekakšen lov za srečo, ki je vedno vsaj kakšen korak pred vami? No, če je temu tako, potem vas, spoštovane dame in cenjeni gospodje, v naslednjih nekaj minutah vabim na potovanje. Potovanje vase. Naš vodnik bo doktor filozofije, prvi slovenski šaman in mojster gnostične spiritualne tehnologije, gospod Robert Lavtar. Pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam. Gospod Lavtar, morda takole čisto za začetek, kaj sploh je šamanizem oziroma kdo je to šaman? Jako bi rekel, dejanska točna definicija šamanizma, šamana je, po mojih izkušnjah, jih jaz poznam, nemogoča, ker gre za zelo individualno kategorijo. Moram podariti to vprašanje, ki se mi največkrat zastavlja pred kakršnikoli demonstracijami ali pa nastopi, ki jih imam v javnosti. Običajno zelo kratko odgovorim, ne, se pravi, da je osnovna funkcija šamana je, da vzpostavi naravno stanje v človeku, družini, okolici, državi, ali pa lahko rečemo tudi na nivoju človeške rase. Drugače pa pravim pa, zdaj si ustvarite sliko, spremljate, kaj delam, kaj izvajam in boste videli, kaj je šaman. Prepričan sem, če bi vas 10 potem vprašal, kaj je za koga šaman, bi bila definicija popolnoma drugačna. In to se veže na ta aksiom, se pravi, da je vsak človek center svojega sveta. Se pravi, tvoja slika šamana bo zmeraj samo tvoja slika šamana. A včasih v starejših kulturah je bilo nekako znano, da imajo šamani velike moči. Kakšne moči so to bile? Zakaj so včasih nastopali šamani? Ta definicija moči pri šamanu krije ena bistvenih lastnosti, ne, se pravi, je osebna moč. Šamana je tista, ki določa njegovo usodo oziroma, ko bi lahko rekel, percepcijo njegovega delovanja. Ampak stvar je v tem, da je to dejanska moč narave, ker šaman brez avtentične prave povezave s silami narave ne more delovati. Praktično je vse njegovo delo izhaja iz tega, iz te povezave z naravnimi silami, ki so pa v dokajšnji meni v modernem svetu nepoznane, neznane in imajo ljudje, rečemo, nenavaden prizvok pri temu. Ne. Ampak se da zelo hitro odkriti in tudi demonstrirati. Tako. Pa še vprašanje morda za tiste, ki se bodo danes prvič spoznali z metodami, o katerih bova govorila. Šamanizem oziroma šamanstvo nikakor ni kakšna oblika magije ali pa celo črna magija, je tako? Ja, to dva termina, ki so zelo, zelo naširoko uporabljene v tej družbi, ampak moram jaz priznati z mojih izkušenj, ne poznam teh primerov. Lahko bi rekel, da za črno magijo bi lahko štel vsaka nevoščljivost, ki je v službi, tekmovalnost, kjer se kol pojavlja. Rečemo, negativno delovanje lahko nastopi, rekel, na zahodnem svetu v obliki ljubosumja na kakršnokoli, na uspehe, na partnerja ali v službi, kjerkoli, se pravi, ta negativna energija, ki lahko vpliva na druge, tega je pa prisotna povsodne, posebej v zahodni tekmovalni družbi. Ne. Se pravi, nekdo promovira na višje delovno mesto, ne, vsi ostali so odpadli, se pravi, lahko rekel, pa izvaja črno magijo, zato ko so mu nevoščljivi. Ne. Se pravi, to obstajajo vplivi, se pravi, ljudi na druge, ampak bolj v smislu tega, da z negativno usmerjenimi mislimi se prav poskušajo vplivati ali pa nekomu želijo slabo. Ne. Dejanske pa ne obstaja, vsaj po mojem izkušnju. Jaz izhajam iz tega, da to ne obstaja, da nekdo, ki je avtentičen šaman, nekdo, ki je povezan z naravo, ne more biti destruktiven do kogarkoli okrog sebe, ker dojema ena izmed najglobljih vsebin ali pa bi rekel, značilnosti šamana, šamanizma je to, da si ti povezan z drugimi. Se pravi, da je v bistvu vsaka akcija proti drugemu je akcija pri samem sebi. Če še poenostavim, kdor to bi delal karkoli, ni pravi šaman in lahko bi rekel, nima pojma, kaj je to pravi šamanizem. Naprej, čisto na začetku sem omenila, da ste doktor filozofije, da ste prvi slovenski šaman in pa tudi, da ste mojster gnostične spiritualne tehnologije. Beseda je kar težka, kaj to pomeni? Pri gnostični spiritualni tehnologiji
pri gnosticizmu na splošno, za razliko od šamanstva, rečemo, od IFA sistemov, gre za tako imenovane višje sfere. Gre pa predvsem pri spoznavanju tako imenovanih globih resnic, višjih resnic, o tem, kdo si ti, kaj je smisel tvojega življenja, kaj so druga človeška bitja, sem rekel, neko bolj abstraktno oddaljeno od tukaj. Ne. Je pa izredno pomembno iz enega samega vidika, ker z prakticiranjem teh metod, moram podariti, da so praktične te metode. Ne. Se pravi, osnovno pravilo vseh gnostičnih metod je gram prakse od teh ta tisoče prebranih knjig. In s to metodo, se pravi, se dosegajo ta stanja. Ne. Se pravi, ta odgovori, kdo sem jaz, kaj so druga človeška bitja, kaj je življenje, so znana in ti doživiš to na podlagi neposebne direktne izkušnje. In tukaj, se pravi, tukaj pride lahko konflikt, rekmo, s to uradno filozofijo, uradno psihologijo, uradno religijo, če lahko rečemo te. Ker vse to so vprašanja, ki zajemajo komplet spektr filozofije, religije in psihologije kot take. Bistven element pri temu je izgradnja, a pa bi rekel, prečiščevanje sebe, tvoja čista motivacija, to sem že prej omenil, se pravi, da ti dojameš, kdo si na najglobjem nivoju. Glede na to, da so vaše metode izredno efektivne, izredno uspešne, poleg tega pa tudi izredno hitre, zelo preseneča dejstvo, da so nepriznane oziroma da niso priznane strani uradne psihologije in uradne medicine. Zakaj mislite, da je tako? To je vprašanje, ki si ga vsak avtentičen, vsak pravi terapeut zastavi v prvih letih svojega delovanja. Enostavno nastane ta imenovana šok situacija. Se pravi, ti imaš rezultate, ti vidiš ljudi, ki se je v praktično, lahko rečeš, v pol ure življenje popolnoma spremenilo. So dognal, ki so korenine njihove sreče, kaj treba spremeniti njihovo življenje, da lahko zaživijo srečno in spolno na vseh področjih. In ti greš, ko bi rekel, s tem svojim izkušnjem, kot z otroško naivnostjo, nastopaš recimo pred tako imenovanimi uradnimi, priznanimi terapevti, ne, in tam šok, ne. V mojem primeru, ne, ni prišlo nikdar do konkretne, ko bi rekel, diskreditacije, ker je nemogoča, ker vse, kar jaz delam, se demonstrira lahko v pričo, ker kogarkoli, ampak enostavno se ti vrata posod zaprta. Enostavno rečejo, ne, to pa ni za nas, in potem moraš pa brati drugo pot, ne. Se pravi, jaz sodelujem tudi pri raznih organizacijah, društvih, ki poskušamo legalizirati, spraviti te metode, se pravi, uradno formo, v šolske klupi. Verjetno študente, ki študirajo filozofijo, zanimajo ta praktični aspekti filozofije, niso dobili niti enega odgovora. Ne.